Dobro jutro. Danes pa sem točna, ne, lih je odbilo 9:01, ampak pritisnila sem še ob 9, po mojem, tako da si moram malo čestitati, to so te majhne zmage. Dobro jutro, bom dala še nekaj časa, da se malo naberete, bom si jaz umila, ne umila, namazala roke. Zdaj morate tudi vi mazati roke skozi. Tukaj smo imeli zdaj burjo in imam ustnice, vse gor popokane. In roke so tudi že začele biti zelo suhe. In kar malo tega stisnem. O, nekdo se nam je pridružil, danes bo gost. Naš Miško, je res? Naš Miško. O, ful me zanima, o, živjo. Ful me zanima, če se sliši kaj glasbe v ozadju. Mene recimo ne moti, ampak me zanima, če je sploh kaj slišal. Tako da tisti, ko je tukaj z mano, če bi mi lahko sam spodaj napisal v komentarje, bom ful hvaležna. Ok, let's take it away. moje ime je Tamara Mihalic, za tiste, ki me še ne poznate, in sem avtorica teleknjige Ada prebujanje v žensko esenco, ki se je tako, katere naslov se ful lepo svetlika, če najdem ta pravi kot. In to je v bistvu, ta knjiga je nastajala ful dolg časa, preden sem jo začela zapisovati. Not so zbrane tako zanimivosti in anekdote in zgodbe v okviru moje zgodbe, nekako iskanja oziroma dovoljevanja, da me ta ženska esenca najde, kot ti pravim, ženska esenca, ne? Tako da ja, in danes v bistvu sem se odločila, da bom povedala eno zgodbo, ki jo delim tudi tukaj not v moji knjigi. In to je zgodba o The Giant's Causeway. Dobili smo jo v tej knjigi, ki jo je naša madrinka, se pravi Svarunova botrica, kupila Svaruno, ko je bila na Irskem. In gre za zgodbo o njej, ki je bila kos vsakemu možu, tako pravi ona, no, v enem trenutku v tej zgodbi. V bistvu to je zgodba o tem, kako se je gradil, to je legenda o tem, kako se je gradil tale Giant's Causeway. Ne vem, če ste že kdaj slišali za Giant's Causeway, tudi jaz nisem, dokler nisem prebrala v tejle knjigi, ampak Giant's Causeway je kakor ena brv, ki se vije iz Antrima na Irskem proti Škotski in ni nikoli dokončana, ne? Se pravi, ne, v enem trenutku se ustavi. In seveda obstaja tudi geološko pojasnilo, zakaj so tisti kamni tam, ampak pač legenda pa pravi drugače. In legenda pravi, da je v bistvu tale ful slavni irski junak po imenu Finn McCool, Irci so, irski jezik je tako ful ne špara s črkami, zato moram vedno pogledati, kako se kaj izgovori. Ale živjo, se pravi, v glavnem ful črk, ampak izgovori se Finn McCool. On je bil ta ful slavni irski junak, velikan, in on je imel celo hordo mož, ki so mu sledili, se pravi njegovi možje, no, s katerimi se je skupaj boril v bitkah in tako naprej, ne. In tale Finn McCool, v tej zgodbi izvemo, da mu je slava tudi že malo, kako se reče, zdaj sem pa pozabila ono besedno zvezo, no, ampak moj malček, malo se je začel petelini, no. In nekega dne se je, tako kot vsak dan, začel malo razgibavati, skakal je čez hribe, se pravi, to je bil nekdo z naravnimi močmi, ne. Skakal je čez hribe in kot za šalo razbijal velike skale na pol in dvigoval gore in tako naprej. In vse ženske so za njim ful vzdihovale, joj,
kako si pogumen, kako si lep in kako si super in oh in sploh. In on je vedno rekel, sam rad ostajam fit. Ne? In njegovi ženi Blahin, se izgovori, Blahin, Blah je roža po jersko, Blahin je, pač seveda to ni bilo všeč in vedno mu je govorila, ej, tok se peteliniš, da nekega dne boš pristal v težavah zaradi tega. In sure enough, to se je zgodilo, ampak do takrat moramo še prideti. Tale Finn McCool se je namreč odločil, da bo zgradil tale most, se pravi Giant's Causeway, kako bi to prevedli. Jaz mislim, da sem v knjigi, kjer povem tole zgodbico, prevedla kar Velikanova brv. Oh, hvala za srčke! Velikanova brv. Se pravi, odločil se je, da bo zgradil pot, ki bo povezala Irsko in Škotsko, zato da bi lahko šel na Škotsko in jih sprašil tamkajšnjim velikanom rit. To je bil njegov motiv, v glavnem. In se veste, v keltski mitologiji so velikani zelo, zelo pogosta bitja, ne? Tako da Finn se s svojimi možmi nekega dne odpravil v Antrim in so začeli graditi to brv in Finn, tako še polhen sebe, je začel prepevati eno pesem, da jaz sem jo uglasbila tako, to sem fulkrat brala Svarunu namreč. Fold a dull day row, only a fool would dare take pick a fight with the bull Finn McCool. Se pravi, neko rimo je v stvaru, da samo najbolj neumni bi se spravili na den, ker je on pač oh in sploh in močen in tako naprej. Tako da ja, je prepeval to pesem in so začeli graditi to brv, to je bilo zanj kot za šalo, ne, je gradil, dajo tele kamne na pol in v take stožce, ker če pogledamo sliko od te velikanove brvi, so tako krajne špičke v zrak, ful lepo zgleda. Jaz si ful želim iti. In v glavnem so gradili tole brv in v enem trenutku zaslišijo neko gromenje in se sprašujejo, nevihta? Mogoče. Ampak v tistem pride en sel in pravi, da je pravkar prihaja iz Škotske, kjer je videl enega velikana, Fataka Mora, ki mu je hotel Finn izprašiti rit, kako se razteguje in kako skače. In Finn se malček ustavi, malo ga to ustavi in vpraša, koliko je pa velik. In pravi tisti, njegova senca se razteza čez celo škotsko višavje. Okej, Finn pomisli, oh shit, mogoče pa tale brv sploh ni bila tako dobra ideja, ampak valjda ni mogel pokazati, da ga je strah. Ne, tu imamo ful v tej naši družbi, kjer pa jaz pri sebi tudi opažam, ne, ta absolutizem, ne, če si neki, si neki, se pravi, če si pogumen, te ne sme nikoli biti strah, medtem, ko je resnica vedno neki vmes, ne, oziroma, če si pogumen, imaš tudi strah, ne, in je potem tvoja resnica tam nekje na sredini, ne, ampak kakorkoli, ne, seveda ni mogel pokazati tega, da ga je strah in pač ni pokazal in so šli naprej graditi in čez nekaj dni zaslišijo tako šumenje, kot da bi nekdo žvižgal in potem pomislijo veter. Ampak po tistem pride sel iz Škotske in pravi, da se tale velikan, škotski velikan Fatak Mor pripravlja, da bo skočil iz Škotske v Antrim in da si ob tem žvižga, no. In Fina takrat to zaustavi in seveda tega ne more povedati, ker je on pogumen. In zato reče svojim možem, da je dobil od sela sporočilo od njegove žene, Blahin, in da se mora nemudoma vrniti domov in oni pa nej si vzamejo počitnice. Ne? Se pravi, nej si vzamejo fraj, dopust, kolektivni. In potem se tale naš Fin odpravi proti domu, in
ful hitro gre, zato ker ga je ful strah in vsake toliko nekaj zažvižga za njim in vsakeč se ozre v strahu, da je mogoče velikan že tukaj, ampak vedno je potem tisti severni veter, ki vadi za zimo, tako pravi tlenotin mi je bilo všeč. Zato sem hotela uporabiti dobesedno. No, in tale Finn pride domov in Blahin seveda zelo presenečena, zato ker ga ni še pričakovala in pravi, wow, ja, dobrodošel nazaj, a je brv že zgrajena? Pa pravi Finn, ne, nisem mogel biti toliko časa stran od tebe. Njej je bilo to seveda všeč, zato mu pripravi najljubšo hrano za večerjo, ampak Finn ne poje nič. In gresta spat, in Finn ne spi nič, in bedi v postelji, in ob vsakem šumu se zdrzne. In Blahin seveda ni mogel preslepiti, zato ker ga je poznala že ful časa in mu je rekla: Poslušaj, jaz vem, da te ni samo ljubezen do mene pripeljala nazaj domov, kaj se tukaj dogaja? Pa ji pove Finn, da prihaja Fatakmor, a ja ne vem, če sem to povedala. V glavnem, Selmo je povedal, da prihaja Fatakmor, zato da poišče Fina in da ga sklesti, no, v bistvu. In potem on to pove Blahin. In Blahin se zasmeje in reče, ah, prepusti ga meni. Ala, gremo vstat, pejdi ti lepo zakurit, pejdi, kaj še? Še eno stvar, aha, prinesi mi moko in potem pejdi na obalo in najdi ploske kamne, devet ploskih kamnov. In če živiš na Irskem, takih ni težko najdet, ne? Se pravi, on je šel ven, ona si je spletla lepo svoje kite, in se lotila dela in delala je celo noč in kar je naredila je 10 teh oatcakeov. Zdaj pa me zanima, a kdo ve, kaj so oatcakei? Oatcakes. Drugač, jaz, ko sem študirala v Ljubljani, sem si jih kupovala v Nami, so prodajali take Scottish oatcakes, to je meni nekaj najboljšega. Zdaj jih že dolgo nisem kupila, v bistvu zdaj jih naredim včasih doma, ampak Scottish oatcakes so kakor eni krekerji iz ovsenih kosmičev, ki jih imajo gor na Škotskem in na Irskem. Na mesto kruha. Mislim, imajo tudi kruh, ampak to je pač tako tipično, no, to je tipična hrana, tipičen prigrizek, no, in dostikrat tudi na mesto kruha, ker gor je pač veliko ovsenih kosmičev. Se pravi, tale Blahin naša naredi 10 takih velikih oatcakeov in Finn ji prinese 9 kamnov in v vsakega razen enega da en tak ploščat kamen in potem obleče s tole maso za oatcake in da peč, ne? Se pravi, naredi oatcake s kamni, razen enega. In potem Fina pošlje, da si naseka drv in da steše, spet imamo tesati. Že včeraj sem to imela in še vedno ne znam spregati. V glavnem, da si poseka tole, da si poseka, da si naseka les in da zgradi iz njega eno veliko, veliko zibko, ne? In Finn se res loti dela in v trenutku, ko konča, slišijo tak gromozansko glasen trk na vrata. Se reče sploh trk, včasih malce dobesedno prevajam in potem so kakšne besede, ko niso bili v uporabi. Ampak v glavnem nekdo potrka po vratih, ne? In Blahim pravi še Finu, naj si da hitro tole kapco na glavo od dojenčka kapco in ne izleze v posteljco. In naj njej prepusti govorjenje. In Finn res tako naredi, zleze v tisto posteljco in Blahin odpre vrata in zagleda samo par kolen pred sabo. Spravi, tale velikan je bil zelo velik, ne? Zelo velik, če je bilo iz vrat videti samo kolena. Pa vpraša velikan, če živi tukaj, Finn McCool. Pa pravi Blahin, ja, živi, ampak trenutno ga ni. Zakaj ga pa rabiš? In reče, prišel sem ga ubit. Aha, ok. Ja, dobro, lej, kmalu bo doma,
in lahko ga počakaš, ampak v bistvu v tem času bi te prosila za eno uslugo. Fino sem zjutraj rekla, pa je pozabo, obrniti hišo. Danes veter piha iz vzhoda in piha direkt notri skozi vrata, piha v vrata in ko jih odprem, piha not, umazanijo, tako da te prosim, če mi lahko samo hišo zasukaš. Pa pravi tale fatak mor, ja, seveda, in jo zasuče. In Blahin in Finn v zibki pobledita, ko sta priča moči tega velikana. A ja, joj, ful pomembno stvar sem pozabila povedati. Tale velikan je imel v mezinčku moč 10 mož. Ne? To je bistveni podatek. Se pravi, moč 10 mož je imel v mezinčku in ona dva se spogledata in pobledita, ampak se sam lepo nasmehneta. In potem pravi Vlahin, ok, ful hvala, zdaj bi te pa sem še eno stvar prosila. Tale, naš vodnjak je presušen, sem sicer rekla fino, naj mi gre v gore po vodo, ampak je pozabil, tako da bi te prosila, če lahko dvigneš goro in mi prineseš malo vode. In fatak mor to naredi in ona dva spet še malo bolj pobledita, ampak se sam prijetno nasmehneta, ker nočeta pokazati, da sta se mogoče ujela v zanko. In potem pravi Blahi, no zdaj pa pridi notri v hišo. Vem, da sta z mojim možem sicer sovražnika, ampak še vedno si gost. Na, vzami si malo sveže spečenega kruha. In velikan vzame kruh, in naredi en gris in v tistem zarjove in izpljune dva krvava zoba ven. Pa pravi, kaj je to za en kruh? Dva zoba me je stal. Pa pravi Blahin, tako sem včasih izgovarjala, Bladen, dokler nisem zvedela, da je Blahin v bistvu. Se pravi, kaj je to za en kruh? Dva zoba me je stal. In pravi Blahin, ma ne, kako? Pa fin ga je vsak dan. In ko to sliši, naredi velikan fatak mor še en ugriz in ta ugriz ga stane še 2 zob. In potem spet zarjove in pravi, ta kruh je trd kot kamen. Pa pravi Blahin, ma kako lahko rečeš kaj takega, še otrok ga je. In v tistem, da ona tale oatcake, se pravi to, tale ovseni kreker, ki ga je označila s svojim prstnim odtisom, da bi ga prepoznala, Finu v zibki, ki ga poje vsega do zadnje drobtinice in se zadovoljno nasmeje. In v tistem šele velikan opazi, da je nekdo v zibki, pa pravi, čigav otrok je to? Pa pravi Blejten, ja, od Fina sin. Pa pravi velikan, koliko pa je star? Samo 10 mesecev in zelo krepak in močan fantek je. In pravi velikan, pa že govori. Govori ne, ampak rjove pa ful, kadar mu kaj ni prav. In v tistem trenutku začne Finn v zibki jokati, ne? In pravi Blade, joj, hitro, prosim, dej mu mizinčka v usta, da ga bo sesal in da se bo pomiril, ker če pride Finn ne prenese njegovega rjovenja in je prav morilske volje rata, kadar zasliši otroka kričat in velikan nasede in da tale mizinček v usta od Fina, ki ga pregrizne skozi kost in skozi meso in velikan v tistem zarjove in steče ven iz hiše in Fin skoči iz zibke in zapleše svoj zmagoslavni ples s svojo ženo. Tako da sta v bistvu z umom se borila proti fizični moči in meni je ful zanimivo, ko sem brala tole zgodbico, ki je tudi tukaj notri, jo dobite, eno skrajšano verzijo, zato sem se odločila danes malo daljšo povedati. Ko sem tole zgodbo brala s Verono, je potem vedno rekel, ampak zakaj se žena ni bala velikana? In potem sem mu vedno odgovorila, ja pač zato, ker se je zavedala svoje moči, ne? In potem je rekla, ampak zakaj se je potem Finn bal? Vsi moški so močnejši, imajo večje mišice in so bolj močni, ne? In potem je najin dialog potekal v to smer, da pač ja,
Telesna moč je ena moč in ja, res je, da so moški doskrat telesno močnejši, ampak da to ni edina moč, ki jo ljudje posedujemo. Ne? In da so različne vrste moči in predvsem, da smo skupaj najmočnejši. Ne? In, in ja, in to je ta zgodbica bila. O Finnu Maculu, to je ful slaven jerski junak. Tisti, ki ste z mano, mi lahko napišete, aha, vidim en komentar. Pravljica za dobro jutro in lep dan. Ja, res je. Res je. Res je, to je stara irska legenda. V ozadju upam, da slišite malček ambientalne irske glasbe. V glavnem, ja, ne, moč. Ful zanimivo, kar sem ugotovila je, da če pripovedujem tako zgodbo, potem kar nekak nimam več, se pravi, povem zgodbo in potem nimam več dosti besed za modrovati. In to mi ful paše v bistvu. Se pravi, kar naredi je, da nekak vzame te misli in v bistvu jo čutim bolj s telesom. No, tako se mi zdi, no, ampak kakorkoli, my mind is blank, se pravi, imam popolnoma prazen um, vedno, kadar povem zgodbico o tej rundi polnokrvnega prebujanja. In mi je postalo to ful všeč, no, in se ne bom trudila biti zdaj tle nekaj modra. Tako da se bom počasi poslovila, ful me zanima, kot vedno, kaj ste čutili ob tej zgodbici in če vam je kaj dala in če ste se ob njej mogoče spomnili na koga iz vašega življenja, ki jo danes more slišati ali pa more slišati, ne nujno danes, vas ful povabim, da jo delite s svojimi ljudmi, bom ful vesela, naj se širi v svet, ker v svet, kjer trenutno prevladuje tale ma osamljenost, ne, in izoliranost in to izogibanje na splošno stikom s to zaradi korone. Tako da, dejmo se povezati zgodbico. Jaz vam ful hvaležna, če delite in to je to. Link do strani, kjer lahko naročite mojo knjigo, je spodi v komentarjih. In ful vam hvala, ker ste bili danes tukaj. Aha, Božana tudi nekaj pravi. Živjo Vojka, živjo Božana. Pravi, zelo poučno in mislim, da paše tudi v tale čas. Ja, imaš prav. Mislim, in tudi tako, veš, sem izdela vse zgodbe na splošno. Vse, ki sem jih povedala, tako ful pašejo v ta čas. No? Ker govorijo o tej predvsem zato, po mojem, ker govorijo o ženski esenci, bi jaz rekla, no, in to je ta del, ki ga ful pogrešamo, ker pač enostavno je bil zbrisan z površja zemlje in zato je bil pač tudi zbrisan v nas oziroma potlačen, ni bil izbrisan iz nas, ne, ženska esenca, ne moramo se je znebiti, ampak lahko jo potlačimo, ker jo dojemamo kot manj, kot slabšo, kot nekaj nepotrebnega, celo kot škodljivo, ne? Če beremo Biblijo, nam zlahka tako mislimo. Ne? Tako da, ja, pač jaz sem rekla že tisočkrat in bom še enkrat. Jaz res mislim, da je tisto, kar lahko reši svetu na rekovajih, reši nas, v svetu je, je ravno ženska esenca, no? Zato ker je tale, ker je točno tisto, kar nam manjka in nam in ljudem, ki pritiskajo na gumbke, no? Na tem svetu in pač krojijo, tako zgleda usodo vseh. Tako da, ful vam hvala, ženska moč mislim, ja, ja, definitivno, definitivno, se strinjam. Hvala vama ful, hvala tudi vsem ostalim, ki ste bili tukaj, pa ste mogoče mogli že iti. Hvala tistim, ki si boste tale video šele pogledali in debata se nadaljuje v moji skupini Sestrstvo tukaj na Facebooku. Hvala lepa, čau, jutri ob istem času na istem mesto, polnokrvno prebujanje.